Ogenj ima v življenju posameznika pomembno vlogo. Ob ognju so se razvile prve civilizacije. Človek se je ob ognju grel, si kuhal, si razsvetljeval prostor, a v ognjenih zubljih je človek marsikdaj lahko izgubil domala vse, kar je imel. Tako kot v mnogih mestih in trgih, se je tudi Žužemberk že v 16. stoletju moral soočiti s požari, ki jih Žužemberčani takrat niso mogli nadzirati. Požari so nastajali zaradi različnih vzrokov. Poleg naravnih nesreč so nekatere požare zanetili Turki na roparskih pohodih, druge so zanetili kmetje sami v kmečkih uporih, številni pa so nastali tudi zaradi nepazljivosti ljudi. Na trgu, kjer so bile hiše zgrajene iz lesa, prekrite pa slamo, je bil dovolj že majhen trenutek nepazljivosti, majhna iskra, ki je zanetila uničujoče požare. A med Žužemberčani, ki so dolga desetletja le brezupno opazovali, kako ognjeni zubli njihovo premoženje, njihov trud spreminjajo v nič vreden pepel, je v 90. letih 19. stoletja vzklila ideja o ustanovitvi požarne brambe. Ideja je dobila močno podporo med vsemi Žužemberčani. Po zapisih dolgoletnega predsednika društva tovariša Franca Mrvarja so pripravljalni odbor med drugimi sestavljali nad učitelj Franc Koncilija, Jakob Dereani, Josip Rorman in Franc Valant. Sestavili so pravila delovanja društva, ki jih je 7. aprila 1888 potrdila cesarsko-kraljeva vlada. Ustanovni dan društva je bil dober mesec kasneje, 27. maja 1888. Že takoj ob ustanovitvi se je društvo ponašalo s 100 člani, med katerimi so bili vsi žužemberški veljaki. Ustanovitev požarne brambe je odmevala tudi med žužemberskimi izseljenci v Ameriki, ki so Žužemberčanom v znak podpore poslali ročno izdelan rdeč prapor. Leta 1895 je društvo zbralo dovolj denarja, potrebnih je bilo 1885 gold dinarjev, da so kupili močno brizgalno pri takratni zamasovi tovarni v Ljubljani, ki je nato v naslednjih 60 letih obiskala domala vse suhokranske vasi. Vse od ustanovitve pa do leta 1920 je društvo vodil nadučitelj Franc Koncilija. A tako kot mnoga druga društva, je tudi Žužemberško med vojno utrpelo hude izgube. Mnogi člani so bili upoklicani na fronto, iz katere se niso nikoli vrnili. Vse do leta 1930 Žužemberško gasilstvo ni imelo možnosti za razvoj, saj ni imelo resnega, močnega vodstva. Leta 1930 pa je bil na občnem zboru imenovan nov načelnik, šolski upravitelj Franc Mrvar, ki je delovanje društva vodil vse do krvavih let druge svetovne vojne. Društvo je v tem obdobju napredovalo predvsem tehnično. Ves potreben denar za nakup opreme pa so zbrali z društvenimi prireditvami in darovi rojakov iz Clevelanda. Eden prelomnih dogodkov v zgodovini društva je bilo zagotovo slovesno odprtje novega gasilskega doma ob praznovanju 50. obletnice delovanja društva 16. junija 1938. A druga svetovna vojna je, prav tako kot prva, pustila močan krvni madež na društvu. Društveni dom je sicer preživel vojno, saj je leta 1941 italijanska vojska vdrla van, odpeljala iz njega brizgalno, vozove, cevi in ostalo opremo ter se naselila v domu. Gasilci so orodje, ki ga je italijanska vojska zavrgla, spravili po domovih in v šoli, po kapitulaciji Italije pa ga ponovno zbrali v domu. A ne za dolgo. Že leto kasneje, leta 1944, je v dom vdrla nemška vojska.
Iz njega je odpeljala nov voz za prevoz moštva, cevi in drugo motorno brizgalno. Po vojni si društvo še nekaj časa ni moglo zares opomoči. Prvi povojni predsednik Karol Plot, poveljnik Tone Volk, tajnik Jože Pasar in blagajnik Joško Grčar so poskusili društvo ponovno oživiti. Iz Novega mesta so v povojnem desetletju dobili nove obleke za sedemčlansko desetino in kasneje še motorno brizgalno, ki so jo namestili na avtomobilski motor tovornjaka, ki ga je zapustila vojska. V 70-ih letih društvenega delovanja so gasilci pričeli z akcijami spodbujati mlade, da so se vpisali med gasilce. Tu se je še posebej izkazal dolgoletni društveni predsednik Janez Gliha. V času njegovega predsednikovanja je bilo podpisano tudi pobratenje s prostovoljnim gasilskim društvom Belaviči iz Hrvaške. Leta 1980 sta predsednika društev podpisala slovesno listino o pobratenju, ki je bila obnovljena skoraj 30 let kasneje ob praznovanju 120. obletnice delovanja društva. 80. in 90. leta društvenega delovanja so bila izredno dejavna. Ob 80. obletnici je bila odkrita spominska plošča na gasilskem domu. Leta kasneje so gasilci dobili povsem nov kombi, pričeli pa so tudi z vajami za gasilski avtoreli, ki so se ga žužemberški gasilci na to redno in uspešno udeleževali. Ob 90. obletnici delovanja so gasilci dobili novo orodno vozilo, nekaj let kasneje pa je sledil še nakup nove avtocisterne, s katero so v sušnem obdobju dovažili vodo v vasi po vsej suhi krajini. V treh desetletjih, ki so sledila, je društvo napredovalo iz leta v leto. Leta 1991 je društvo slovesno prevzelo vozilo TAM, leto kasneje še komandno vozilo Nissan. Izvajati so se začele tudi priprave na adaptacijo gasilskega doma, leta 1994 pa je društvo pridobilo orodno vozilo Nissan in nabavilo gasilsko opremo za gasilsko enoto v Velikem Lipju. Leta je bila ustanovljena leto prej. Društvo je vse skozi dajalo velik pomen tako izobraževanju gasilcev, kot tudi tekmovanjem, na katerih so gasilci pilili svoje gasilske veščine. Najbolj uspešne so bile tekmovalne ekipe pionirjev, ki so se kar trikrat v tem obdobju udeležile državnega gasilskega tekmovanja. Minulih 10 let delovanja je društvo napredovalo predvsem na tehničnem področju. Naše primarno območje, na katerem posredujemo v primeru nesreč, obsega kraj Žužemberk s širšo okolico. Kot osrednje gasilsko društvo moramo intervenirati tudi na vsaki večji nesreči v občini, kar je velika odgovornost, ki se je nedvomno zavedamo. Člani operativne enote našega društva se vsakoletno udeležujejo izobraževanj, ki so organizirana tako na nivoju društva, kot tudi na nivoju Gasilske zveze Novo mesto in Gasilske zveze Slovenije. Zanesljivost in usposobljenost društvenega kadra sta bila dejavnika, ki sta leta 2016 vodila v podpis pogodbe med društvom in upravo Republike Slovenije za zaščito in reševanje za opravljanje nalog tehničnega reševanja ob nesrečah v cestnem prometu, kar je društvo uvrstilo med gasilske enote širšega pomena. Odgovornost, ki jo je društvo s tem prevzelo na svoja pleča, je velika in se je zavedamo. Ta namen se v društvu izvajajo redne tedenske operativne vaje, na katerih gasilci obnavljajo znanja in veščine, ki pomagajo pri uspešnem posredovanju na intervencijah. Redno zagotavljamo tudi ekipo gasilcev, ki je ne glede na dan ali uro pripravljena na poziv na intervencijo. Naši gasilci so dejavni tudi na področju tekmovanj. Najbolj odmevne dosežke na tekmovanjih na državni ravni dosegamo v tekmovanju gasilskih dvojic Fire Combat, kjer so si naši člani in članice priborili naziv državnih prvakov in državnih podprvakinj v svojih kategorijah. V zadnjih letih je ponovno oživela gasilska mladina, v kateri se otroci prvič srečajo s pojmom gasilstva
in gasilca ter njegovega pomena v družbi. Občutek pripadnosti društvu, pripravljenost pomagati sočloveku brez ozira na to, komu in kdaj, in brez pričakovanja plačila. To je miselnost, ki je zob časa ne načne, ki preživi vse družbene pretrese. To je misel, ki žužemberške gasilce povezuje med sabo. Že 130 let. Na pomoč!